poskrbi zase. Znebi se zmotnih prepričanj in se nauči prepoznati pravo ljubezen. Zaupaj vase. Spoznaj se in poišči pot do zadovoljstva s pomočjo klasičnih pravljic. Pazi nase. Ljubi družino, ne prenehaj se igrati. Odkri te in druge modrosti volkov. Bogat izbor knjig za osebno rast, zdravo in polno življenje. Darilo ob nakupu vsaj ene knjige iz izbora Čaj Tekane.